na svoje naravno okolje. Gost pa se je vrnil nov prebivalec slovenskih gozdov, romunski ris Boris. Včeraj so ga namreč izpustili iz obore. Ime so mu izbrali šolarji iz Sodražice. Pri naselitvi teh živali namreč sodelujejo tudi šole, saj bodo prav mladi v prihodnje skrbeli za to, da se bo ta velika mačka v naših gozdovih ohranila. V njih zdaj živijo okoli 20 risov, vsi pa so med seboj v sorodu. Da ta velika mačka ne bi izginjala iz naših gozdov, bodo v 6 letih vanje naselili 10 risov. Od sredine tedna pa vse do nedelje pa bodo trajali slovenski dnevi knjige, že 25. po vrsti. V korona času je marsikdo posegel po domači knjižnici, v nekaterih krajih pa so knjižnice na različne načine poskrbele, da ste si knjige lahko sposojali. Dnevi knjige so sicer tokrat v virtualni različici, vseeno pa ponekod organizirajo tudi sejme na zraku, kjer si lahko obiskovalci izmenjajo kakšno knjigo ali o njej razpravljajo. Tam založbe med 10. in 20. uro ponujejo izbor svojih knjig, tudi najnovejših.